Ja, jaz mislim, da so izgledi dobri, da koristimo zdaj tudi ta čas ob stoletnici plebiscita, zato da se zavedamo, kakje dobe smo prehodili skupaj, kje smo se zdaj ustavili. Še dolgo nismo nekje ja, na enem cilju, čeprav niče ne ve točno, kaj pa bi bil ta cilj. Ne? Nevarnost je tudi, da se tako dobro razumemo, da se nekako te dve kulturi tudi prelita eno in drugo, ampak mi, nam je važno kot Slovenci, tudi naš jezik seveda najprej in potem pa tudi naša kulturna dediščina in se mi zdi, da prav to dediščino ja, na Koroškem vedno več ljudi in večina ljudi bi si upal reči, nekako vidi kot zelo dragoceno. In če se bomo tako spoštovali drug drugega naprej, je to po mojem tista pot, v kateri bomo, potem po kateri bomo tudi še kakšnih dodatnih tabel dobili in še druge stvari, pri katerih še nismo na koncu tega, kar bi si želeli.